Lepo pozdravljeni, dragi gledalke in gledalci. Nekaj dni je že minilo, odkar smo optimistično, sej upam, zakorakali v novo leto, ki ste ga nekateri pričakali v toplih, eksotičnih krajih, drugi na snegu, bučnih zabavah ali pa doma. Moj današnji gost je leto 2015 začel zelo visoko. 2515 metrov nad morsko gladino. Lepo pozdravljeni, Marjan Zidarič, meteorolog na Kredarici. Ja, pozdravljeni. Vaše delovno mesto res ni vsakdanje. Vozite se v službo, bi rekli, 2515 metrov nad morjem. Kako je delati na najvišji nadmorski višini v Sloveniji? Ja, kot vsak drug poklic, ima tudi ta dobre in slabe strani. Naša služba na Kredarici je v bistvu način življenja. Nikoli ne veš, kdaj boš šel v službo in nikoli ne veš, kdaj se boš vrnil domov. To je tam nekje od 10 do 25 dni. Pač si urediš življenje na Kredarici ustrezno pogojem in ko se vrneš domov, pozabiš na Kredarico in zaživiš doma. Življenje je lepo in hiter teče ta čas. Torej, ves čas sta na Kredarici dva. Meteorolog, vi ali vaša druga dva kolega, menjavate se, in en vojak, meteorolog. Vi dva sama. Lahko, da ni nikogar od planincev, od nikogar. Morate se dobro razumeti, biti prijatelja. 24 ur na dan, še ženo niste toliko. Ja, res je. Tle, če nisi pač v stvari, v tem življenju te ni, ne. Mi smo ena družina, smo prijatelji do groba, če lahko tako rečem, ne, v dobrem in slabem. Prej ste omenili vojaka, Kredarca, meteorološka postaja na Kredarici je pol posadke vojaške, pol pa civilne od Agencije za okolje. In en drugega dopolnjujemo, vojska nas vozi v službo, oskrbuje, se ukvarja z plazovi, lavinom, opazovanjem, mi pa predvsem s tem strokovnim meteorološkim delom. In vse, kar sodi zraven na postaji in v koči na Kredarici. Delate tako rekoč 24 ur na dan, kaj ti vsako uro sporočate podatke v Ljubljano. Tukaj se nam že postavlja vprašanje danes, ko je vse avtomatizirano, te avtomatske opazovalnice ni na Kredarici? Na Kredarici je avtomatska postaja, tudi zdaj se renovira, ker je lansko leto bilo 60 let meritev na Kredarici in imamo vso to avtomatsko tehnologijo, ki pa žal zaradi ekstremnih vremenskih pogojev ne deluje. More biti prisoten človek, morajo biti prisotni klasični inštrumenti za očitavanje in določanje višine padavin in podobnih parametrov. Je pa treba tudi ohranjati energijo iz sončnih celic, vetrnic, agregatov, da cel sistem na Kredarici deluje. Če pa ne bi bilo posadke, pa temu ne bi bilo tako. Delate vse, od hišnika do kuharja, pospravljate, delate tisto, zaradi česar ste tam in ne nazadnje velikokrat tudi pomagate tistim, ki zaidejo na Kredarico. Ja, to sem zdaj parkrat doživel, predvsem po zimi, ko je praktično koča zaprta, nas kličejo za vremenske pogoje, kličejo nas tudi reševalci, piloti helikopterjev, podatke te meteorološke moramo imeti ves čas na razpolago. Kar se tiče samega dela, mi delamo zjutraj od 4 pa do 9 zvečer. Vsako uro pošljemo depešo, obdelamo vse potrebe statistične podatke. Je pa največ dela, ko je odzunaj močan veter ali pa
tam okoli nule, ko določeni inštrumenti zaledenijo in jih je treba očistiti, da delujejo. Se dogajajo tudi bolj ekstremne stvari, velik veter, na hiter se shladi in pride do tega, recimo, da zaledeni dimnik, treba jeti pri vetru 150 na uro na streho, zadevo rešiti, ker drugače ti udar monoksid iz peči in začne sistem, ta vodni sistem po ceveh zamrzvati. Stvari se zelo hiter dogajajo. Ne. Treba je paziti, da se ne dela kakšna škoda in da je sploh, da je vse v redu. Po obilnem sneženju in viharju, ko se zadeva umiri, imamo pa obilico dela od zunaj, da uredimo okolico, da vidimo, če je vse ok. Zdaj smo nedavno slišali, 220 km na uro je pihal veter na Kredarici. Ja, Marija, se lahko odpihne vse? Ja, veter je bil 222,5 največji sunek. Mene ni bilo gor, so mi fantje javili in so rekli, da so samo čakali, da jih bo odnesli. To ni pihal samo par minut, ampak neki ur v sunkih. Ne. In zelo važno je, če prije do kake škode, da se takoj, recimo na strehe ali pa kje, zadeva popravi, ker pol gre kar naprej. Dela škodo kar naprej, ne, po enem morfijevem zakonu. Ne. Tako da si vedno nemiren, praktično si 24 ur na preži. Ne. Tudi do zdravnika ne moreš, tudi zdravi morate biti na Kredarici. Vam ne ostane drugega, ker tako se ne gre v dolino, kaj? Ja, moramo biti zdravi in smo prepričani, da smo. Če pa kdo potrebuje pomoč, mu pa tudi znamo pomagati. To so razne podhladitve, poškodbe, ljudje precenijo svoje zmožnosti in jih pol mi oskrbimo, da grejo lahko nazaj domov. Marjan, kako ste zašli v to službo na Kredarici meteorolog? Ja, jaz sem v bistvu prišel v te sfere tam nekje leta 81, ko sem se ukvarjal z raketno tehniko in so me zaprosili takratni minister za obrambo Martin Košir, če bi se šel obrambo pretočati, to se pravi, da bi strelil rakete v civilu. Jaz sem bil takoj za to. To je ta čas vašega raketarstva. Bil sem v strojni tovarni Trbovlje, urednik časopisa, pa dopisnik za mladino, sem v teh novinarskih sferah že bil. No in pa me je pot nazaj raketom zanesla, tako da smo postavili to obrambo pred točo z radarskim centrom na Lisci. Tudi tle na Dolenjskem ste imeli obrambo, Bela krajina, Dolenjska, Posavje, Gorenjska, pa v srednji del. No, z obrambo smo pa končali leta 96 začasno zaradi slabe kvalitete raket. In pri tem je tudi ostalo. No, pol, da nisem šel v službo v Ljubljano, sem se odločil, da ostanem na Lisci kot meteorološki opazovalec. Delal sem tudi v Novem mestu in še na drugih 8 postajah po Sloveniji. Predlansko leto so pa na Lisci ukinili posadko meteorološko in takrat sem imel srečo, da sem prišel na Kredarico, ker je kolega Rekar šel v pokoj. In sem ga zamenil, tako da zdaj delam na Kredarici. Veliko krat, posebej poleti, ko nas toča klesti tako ali drugače, so dileme, razprave o tem, protitočna obramba, ja, ne, zakaj jo smo imeli, pa je nimamo, pa jo sosedi imajo. Kaj vi mislite o tem? Ja, glejte, jaz sem bil pri obrambi pretoča predvsem ta tehnični izvajalec. Nisem jaz strokovnjak na tem področju, da bi lahko sodil o tem, ampak kar smo mi v praksi delali, smo videli na samem radarju, če smo v pravem času izstrelili zadostno število raket v ta kumulonimbus, ta oblak, nevaren za točo. Raketa je v bistvu bila samo transportno sredstvo za srebrojodid. Ta srebrojodid je pa te ledene dele, ko se je ohlajal oblak,
razgrajeval v manjše, da so padle debele dežne kaplje, ne pa toča. Ne. Mi smo preprečili s to zvijačo naravi, da je na mesto toče so bile padavine mehke. Ne. No in obramba je bila dobro organizirana, tudi večkrat uspešna, če ne druga smo umili škodo. Ne. Je pa nažalost bila obramba zaključena glih tle v Novem mestu leta 96. julija, ko smo šest hiš zadel z raketami, s temi slabimi raketami. Po razpadu Jugoslavije se je namreč zgodilo, da so začeli delati dol v Makedoniji nekvalitetne rakete. Prej so pa sestavne dele delala slovenska podjetja in so bile te rakete, čeprav so se dol sestavljale v Črni gori, kvalitetne. In menite, da bi bilo smiselno razmišljati, spostaviti protitočno obrambo? Ja, bilo je več poskusov. Mi smo takrat želeli nadaljevati, ampak je hidrometeorološki zavod kot stroka pač izdelal negativno študijo, da zadeva ni tako uspešna, ne, da bi bila upravičena. Je pa tle še drug problem. Mislim, da ekologija, zračni prostor in danes so čist drugi časi, ko so bili takrat. Ne. Ja, res pa je, da naši sosedi to še vedno počnejo. Tako, okoli 30 držav v svetu ima še obrambo, pretoča v različnih oblikah. Na Kredarici ne pada toča. Tudi. A tudi toča. Žled, toča. Ker pri vas dežuje, pa je toplo, je pri nas toča. No, Marjan, še marsikaj ste počeli zanimivega, meni so vedno zanimive stare fotografije, stari porumeneli časopisi, omenili ste že raketarstvo. To je bilo sestavni del vašega življenja kar dolgo časa, morda še vedno na nek način. Še. V osnovni šoli smo se fantje zmenili in smo ustanovili astronavtično-raketni klub Vega po Juri Vegi. No, zdaj smo imeli 40-letnico kluba, že lansko leto. Precej teh naših kolegov fantov je šlo v tehnične poklice, so danes kemiki, strojniki, elektroinženjeri, so se najdli v tem poslu in to je bilo naše poslanstvo. Največji uspeh smo pa poželi leta 1991, ko smo na Floridi v Ameriki na svetovnem prvenstvu, fantje brez denarja, z enim malim šotorom postali svetovni prvaki. To je bila že samostojna Slovenija? Ja, ja. Bil je pa problem, ker Američani niso imeli naše zastave takrat. En Slovenec, ki dela v Ameriki in živi, je imel pa himno. Tako da tisto himno so predvajali ob podelitvi zastave, pa takrat še ni bilo. Bil je pa to za nas izjemen uspeh takrat. Ja, in vi z raketarstvom, to ni bilo samo nekaj, ste tam v Sevnici počeli, pa enkrat prišli na svetovno tekmovanje, dejansko ste se resno s tem ukvarjali in prevandrali in prejadrali svet, se srečevali z astronauti in še marsikom. Ja, pol je šla zadeva tako naprej, da smo ustanovili to astronavtično raketno društvo Slovenije. Pol sem tam v mladini 8 let zastopil ljudsko tehniko kot tako. No in pot je šla naprej. Postal sem zvezni sekretar astronavtično raketnih organizacij Jugoslavije in sem takrat s pomočjo generala Rendulića, ki je bil za znanost v tej jugoslovanski armiji, praktično potoval po svetu, Kitajski, Indiji, Ameriki, po Evropi, na te razne kongrese astronautike in raketne tehnike in tam spoznal tudi veliko ljudi. In tudi prišel sem kasneje do razvoja modelarskih raketnih motorjev. Sem imel 12 let obrt, to je bila firma Mach, ko smo proizvajali te modelarske motorje za rakete pa letala, predvsem za Francijo, Avstrijo, Slovenijo,
No, pol, ko je pa prišel do osamosvojitve, ko se je ta globalni trg razširil, sem mogel pa obrt takoj zapreti, ker mi je ta kitajski artikli so me preplavili in tudi nisem bil konkurenčen. Čeprav je ta kitajska, te izdelki z nemškimi žigi in tako naprej, so zelo nekvalitetni, ampak so pa zelo ceneni. Ne? Ja. In In kaj je sedaj s tem raketarstvom v Sloveniji? Se po šolah, se mladi še ukvarjajo s tem? Še, sicer dost manj, ampak še obstoji neki klubov. Zanimivo je, da je ta astronavtično-raketni klub Vega iz Sevnice zdaj deluje v kraju Šmarjeta pri Šmarjeških Toplicah, kjer je eden profesor tehnične vzgoje v osnovni šoli, en izjemen človek, ki je zadevo rešil, tako da gre tle naprej, pa še v Ljubljani je en klub in to je to. In potem se počasi neha. Ja. Nekdaj ste pa, kot ste rekli, mnogi mladi so takrat začeli v raketarstvu, danes so uspešni v tehničnih poklicih. Včasih je bilo več entuzijazma, manj dobrin. Recimo, tlele v Novem mestu ste imeli gospoda Padevskega, Nikolo, ki je bil en tak dramator za ljudsko tehniko. Tega danes ni več. Entuzijasti so danes ljudje, ki pravijo, da so za rezervat, niso za to kruto življenje. Ja, ampak ti tukaj številni porumeneli članki iz časopisov, iz revij, starejši se še spomnimo, Telexa, pričajo o tem, da ste se vi ukvarjali ne samo z raketami, ampak dobesedno z vesoljem. Ja, jaz sem pač se ukvarjal takrat, ko so izstrelili ko so prvi astronauti šli na mesec, je to postalo aktualno in mi mladi smo pač to počeli v naših zmožnostih z raketnim modelarstvom in z proučevanjem te. Takrat je bila dostopna predvsem sovjetska literatura, ker je bila ameriška predraga in smo pač te novice pa to objavljali v naših časopisah. Kako je pa bilo s pirotehniko včasih? Verjetno ste to področje tudi poznali. Ja, jaz sem mogel imeti pač neko izobrazbo, da sem lahko se šel tisto obrt proizvodne raketnih motorjev. Tle je pa kemija, pirotehnika. No in takrat sem tudi v sklopu kolegov iz kemijske Kamnik, nekdanje smodnišnice, sodeloval pri sestavljanju teh slovenskih prvih velikih ognjemetov za pivovarno Laško, za Portorož, za Krajinsko goro v otvoritvi smučarske sezone. Ampak takrat smo mi to veliko stvari naredili sami in jih sestavili in je bila to ena vrsta umetnost. Danes je pa ta zadeva že tako skomercializirana, da tega ne počnem več. Časi so se spremenili, ampak vi ste nekako uspeli združiti vse to, kar vas je zanimalo celo življenje, s planinami, ki so vas prav tako zanimale celo življenje. Še preden ste bili meteorolog na Kredarici, ste kar nekajkrat obiskali Triglav. Ja, 22-krat. Gorski vodnik sem bil tam do leta 30, 32, pa mi je življenje zaneslo v to obrambo pred točo. No, danes pa delam na najvišjem delovnem mestu v državi. Nad vsemi. Me vozijo po nadmorski višini, ne po plači, ne, ampak denar tudi ni vse. Ja, res je, ampak kot ste že prej uvodoma dejali, je pa to način življenja. Verjetno se bi težko odločili delati ne glede na plačo na Kredarici, če vas to ne bi zanimalo. Morda je pa tudi zdaj lažje. Ko ste bili mladi, vas bi otroci in žena bolj pogrešali, kaj? Ja, se pogrešali so me ves čas. Vas tako in tako ni bilo ves doma? Ves čas sem bil naiveren Tomaž. Se potem se človek vpraša, ne? Ampak so to sprejeli in
zadeve tečejo svojim tokom. In kako vidite sedaj naprej? Na Kredarici ostajate? Ja, jaz upam, da čim dlje. Zdaj, jaz sem javni uslužbenc. In zakon tisto na zakon, ja, mislim, da par let še bom, no. Kar se tiče zdravja in vsega. Ne. In res je, da delate od 4 zjutraj do 9 zvečer, ampak res je tudi nekaj, da ne delate ves čas toliko. Kaj počnete? Je televizija, radio? Vse je to je vse dostopno. Tiste knjige, ki jih nikoli prej nisem imel časa prebrati, jih zdaj berem. Tudi pride kak planinc, se kaka zadeva pokvari in dan hiter mine. Ja. Zdaj imate čas, da bi zdaj lahko pisali o vesolju, o raketah in še čem, tako kot ste nekdaj za mladino, Telex in še zakaj? Ja, moram povedati, tle mora človek biti realen. Mlajši so danes pametnejši, spretnejši in naj oni pišejo. Jaz bi mogoče komu samo pomagal. Ne? Ja, ampak veliko vsega ste počeli, ne vsakdanjega bi temu rekli. Zanimivo bi bilo sedaj napisati kakšno knjigo. Ni na Kredarici časa za to? Ja, mislim, da je bolj koristno kaj druga početi. Ja, mi si to tako predstavljamo, ja. Kot zdaj za letošnje novo leto, sta bila sama na Kredarico, planincev ni bilo, ker je bilo vreme takšno, kot je bilo. Le kaj početi 24 ur na dan, da se ne skregaš? Ja, lansko leto smo isto bila sama. Isto je bil slab vreme. Neč, normalno smo počela stvari, katere moramo narediti. Vzela smo si tudi nekaj časa, si nazdravila. Človek si včasih tudi kaj več pove, kot recimo v takih normalnih službah. Ne? Se izpove. Ne? Zagotovo. Tako da mi smo ena velika družina in se tudi večkrat slišimo. In tudi kaki slabi trenutki ostanejo med nami. Tega ne pokažemo. Ko v politiki. Ne? Aha, ja, to veste, ker tudi tam ste se malo poizkusili, pa vas ni toliko navdušila, ne, da vztrajali. Ne, jaz sem bil v politiki zaradi tehnične kulture, ljudske tehnike, tistega področja. Sfer, ja, ja. Iz tega področja in sem malo okusil, kako to izgleda. Pa ne toliko, da bi zdaj pristali, zdaj pride obdobje Desusa, ne, boste v tretjem življenjskem obdobju. Mislim, da imam druge stvari za početi. Zarečenega kruha se pa največ poje, zato raje ne bomo o tem. Sedaj se vračate zopet konec meseca nazaj na Kredarico, zima je še pred nami. Bo vas še zeblo na Kredarici in nas v dolini? Bo pa dan že daljši, tako da bo lažje. Je lažje potem? Je lažje, če je dan daljši, če je sonce vsak dan kako sekundo prej, si v pričakovanju in... Pomlad je pa najbrž bistveno lepša na Kredarici. Se predstavljam si, priznam, še nikoli nisem bila tam. Ja, kar naenkrat zaživi, ko sneg delno skopni, se nikoli ne skopni, so določene zaplate, ne? Mi njim pravimo snežne krpe. Tam med tistim kamnjem se pa začne dogajati rožice, čebelice, muhe, razne ptice. Mi imamo gor kavke, njim rečemo vrane, ki jih krmimo po zim in živijo z nami. Pa imamo dve kune, ki ti skoraj iz roke jejo, ki so odvisne od tebe. Odvisne od vas, pa ja. Nam pa miške lovijo spomlad, ne? Ja. Tako da smo, jaz sem prvo nalogo, kako bom ptice pa kune na hrano zjutri, pojšele sebe. A to vsak dan hranite? Vsak dan, ja. Pridejo? Ja, v tistih ekstremnih mesecih, ne. Pridejo, ja, iskat hrano? Pride tudi kak bel zajc iz doline iskat hrano. Pa so ene, njim rečemo, bele kure, ko dobijo ene ptice belo barvo po zim. Potem so te zlatorogi, gamsi, sicer redkeje, ampak predvsem te ptice črne so, kavke. Poleti je pa verjetno veliko ljudi na Kredarici. Preveč. Preveč. Je pa preveč in je kar težko preživeti tiste dni gor.
Ker mislim, da je to toliko ljudi, da je to kar eno smetišče. Ostajajo smeti za njim? Ne, več kot po zim. Zimski teli planinci so dosti bolj kultiviran pa izurjen, ne. So pravi gorniki, ne. Tle ni nobene smeti. Polet je pa predvsem tujci iz teh vzhodnih držav, Poljske, Češke. Prihajajo vedno več. Ja. Pa so dobro opremljeni, kajti veliko krat slišimo o reševalnih akcijah, takšnih ali drugačnih, ker se ljudje odpravijo na Triglav, kot da bi šli na trdino vrh. Ja, največ problem so te ljudje iz eksotičnih držav. Anglije, recimo lansko leto je mlad študent prišel na Kredarco in je šel naprej, čeprav smo mu odsvetovali in se je ponesrečil, ker ni imel opreme, ker ni vedel, kam gre. Pa so razni mladi, kaki turisti z Bleda se spomnijo, gremo pa še malo na Triglav in grejo v teniskih. Ne? In potem beremo v časopisih. Treba je spoštovati gore, spoštovati naš Triglav in pot do njega in z njega. Ja, tudi zaradi reševalcev, ker večkrat so reševalci v smrtni nevarnosti, piloti, helikopterjev, lih zaradi takih posameznikov. Ne? Marjan, hvala lepa, da ste delček vašega življenja delili z nami in našimi gledalci. Sedaj bomo vedeli, ko slišimo podatke Skredarice vsakodnevno, da nam jih tudi vi zelo pogosto pošiljate. In res vam želim, da nekako uživate v tem svetu Kredarice, ki je postal vaš sestaven način življenja. Ja, hvala vam in lep pozdrav vsem mojim prijateljem, ki jih ni malo na tem koncu. Verjamem in širom Slovenije. Hvala za pozornost tudi vam, drage gledalke, dragi gledalci. Resnično, danes smo govorili o nevsakdanjih zgodbah. Verjamem, zanimivih tudi za vas. Pa lep preostanek večera vam želim.